uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja zavesti. Navedite svoj namen uporabe te meditacije kot orodja za zdravljenje škode, ki so jih povzročili požari na Havajih. Prikličite vijolični plamen iz njegovega primarnega izvora, da postavi zaščitni krog okoli vas, ki bo trajal med to meditacijo in tudi po njej. Prosite ga, naj pretvori vse, kar ne služi svetlobi. Predstavljajte si,
kako vijolični plamen in prisotnost boginje na lokacijah požarov na Havajih izničujeta požare in prečiščujeta vso negativnost s prizadetih območij. Prosite prisotnost boginje, božansko ženskost, da usmeri energije sočutja, tolažbe, miru in harmonije vsem ljudem na prizadetih območjih, ki so utrpeli materialno škodo, izgubili imetje ali svojce, ali še vedno pogrešajo svoje hišne ljubljenčke, in jim vliva novih moči in upanje. Predstavljajte si, kako energije boginje navdihnejo vso prebivalstvo, da pomaga, kakor le lahko.
Predstavljajte si, kako so vsi požari na Havajih ukročeni in pogašeni. Predstavljajte si, kako vsi ljudje z prizadetih območij prejmejo vso potrebno pomoč in kako se čim prej vrnejo k svojemu normalnemu vsakdanjiku. Smaga luci.